Dober dan. Živijo. Bova začela s pohvalo. Dan zatem, ko sva zapustila ta studio, je v studiu nacionalne RTV hiše, tekla oddaja Tarča, ki se je lotila pomembnega družbenega vidika, in sicer zdravstva. Diagnozo, ki so jo pa postavili, je pa predvidljiva, in sicer gre za diagnozo, ki govori o provizijah. Če je bila ta diagnoza predvidljiva, je pa bolj zanimiv bil dokazni postopek. Se pravi, tako eksplicitno smo videli tisto, kar smo do zdaj slutili, recimo, kakšna so razmerja v cenah, ki jih bolnišnice plačujejo za ista zdravila v Republiki Sloveniji, pravi ogromne razlike, recimo med Jesenicami in Novo Gorico. Hkrati pa obstajajo ogromne razlike tudi med skandinavskimi bolnišnicami, pa Finska, tudi Švedska, in pa bolnišnicami v Sloveniji. Zdaj, razlika med bolnišnicami na severu kontinenta in našimi ključna je v tem, da na bogatem severu medicinske pripomočke kupujejo neposredno od proizvajalcev, se s tem izognejo marži, ki bi jo pobral posrednik, proviziji, ki jo bi zaračunal posrednik, in na ta način za isti denar lahko zagotovijo več denarja. Se pravi, vprašanje, ki je bilo pred slabim tednom dni zastavljeno pri kolegicah, kolegih na nacionalki, je, ali se da za isti denar dobiti več zdravja. Vzporedno s tem smo pa spremljali zdravniško stavko, ki je ponujala nekako to formulo, več zdravja ja, vendar za več denarja. Več zdravja ja, vendar za boljše plače. Jaz se težko zdaj opredeljujem, veš, kjer recept je boljši. Na vsak način, se mi pa zdi tako, da je treba štartati na točki, na kateri so štartali na nacionalki. Se pravi, vprašanje, ali lahko za enako količino denarja dosežemo manj zdravja. Mislim, da so to pokazali najbolj prepričljivo v zadnjih letih, ko se je nek medij lotil nekega perečega družbenega vprašanja. Ja, ta oddaja je bila izjemna, res vzorno zastavljeno novinarsko delo, reširano več kot en dan, to se pravi lahko tudi več mesecev in tako naprej. Hiša je to sfinancirala, dejansko so tako pogajalcem iz vladne strani kot pogajalcem iz zdravniške strani kot medij dali šahmat. Od te točke naprej pač ni mogoče dajati interpretacij, ki jih ne bi javnost na ta način primerjala z eno majhno švedsko bolnico, ki ima bistveno manj operacij kot mariborsko klinični center ali pa bolnica ali pa neka katerakoli majhno večja slovenska bolnica in ima bistveno nižje cene. Če sem se prav zapomnil, je šlo za take razlike kot recimo za izdelek, ki je pri nas nad 700 €, stent, stane tam 220. S tem, da je ta 220... Osnovna izvedba 130, Osnovna izvedba, tisti, ki je pri nas 500 ali 450, je tam 130, 120, pri čemer je oni, ki je najdražji, to mi je pa sploh padlo v ušesa in v oči, je novejša verzija od te, ki jo pri nas prodajo za 750. Skratka, to je briljantno, bilo predstavljeno in od tukaj naprej nekaj diskutirati. Treba samo se vprašati, kdo bo za to moral nehati s temi praksami, kakršne tukaj zdaj poznamo. Zdaj,
Eno od vprašanj je, veš, tako, tudi recimo doktor Alojz Ihan ga je odprl v kolumni, ki je bila objavljena na Sijolu. Veš, kakšne so motivacije nekoga, ki trguje kot posrednik z medicinskimi pripomočki, z materialom, in kakšne so motivacije na drugi strani, recimo direktorjev bolnišnic, šefov nabavne službe. Razlika v motivaciji, razlika v energiji, ki jo en prenese za pogajalsko mizo, je neizmerna. Nekdo pričakuje, da bo, če bo dobro speljal ta konkreten posel, zaslužil 1 milijon. Motivacija človeka na drugi strani, energija, je popolnoma drugačna. Pravi, ne glede na to, kako bo to nabavo speljal, bo njegov status ostal enak. Ali zdaj, to je tako, če mi dva privoliva v te vrste debatov o motivacijah, potem je tako. Jaz sem zaposlen na delu in na delu naredim toliko in toliko izdelkov, člankov. In logika, ki bi iz tega bila izpeljana, je to, da bi jaz moral biti motiviran še s tem, da bi poleg tega, da napišem recimo, dober članek, dobil zraven še recimo 10.000 evrov. Jaz sem tukaj v službi. Direktorji so v bolnišnicah v službi, se plača zadostuje. Motivacija je vsebovana v samem dejstvu, da si tam zaposlen in da to službo sprejemaš kot svojo. Če z njimi slabo ravnajo, potem je nekaj zelo narobe, če niso motivirani znotraj lastnega opisa del. Ihan v bistvu aludira na to, da niso gospodarji svojih bilanc. Torej, to je druga poanta. To je druga poanta, ki lahko pojasni prvo, ampak to, da bi pa morali biti motiviran tako, kot so volkovi okrog, ki poskušajo napadati sistem javnega zdravstva, to pa ni nikakršna debata, niti opravičilo, niti nič. Mislim, motivacijo primerjati se z lopovi, prosti, to pa ni motivacija. Spet se vračava na Švedsko, v kateri je tisti direktor tiste male bolnice zelo jasno povedal, mi ne beležimo korupcije. Še nikoli in vsa leta nimamo niti enega primera korupcije, ker je samo umevno, da se kot mala bolnica v malih količinah stentov izpogajamo za najnižjo možno ceno in vsako leto, ko se pridemo pogajati, se cena še niža. To je bil odgovor. Ne o motivacijah, kdo je bolj zainteresiran, da komu kaj usili. To je že predpostavka korupcije ali pa predpostavka, bom rekel, prstov v marmeladi. Ne, tako se ne gremo. Ja, ti razumeš, mislim, to sistemsko čudo, da v Republiki Slovenije nabava praktično ni izpeljana brez posrednika. Absolutno ne razumem. Mislim, tudi sistem je nekaj zelo narobe, zato pravim, da zato so na začetku bistvo pohvale ali pa pohvale napredka v debati o tem vprašanju postavlja v nacionalno televizijo, čeprav si ona tega ne zasluži kot taka. Ampak ta oddaja, oziroma ta konkretna oddaja si pa jo. Imajo kakšen center odličnosti, pa imajo. Oni sami so del problema, kar se tiče korupcije, če mene vprašaš, ampak ta oddaja je bila briljantna. In briljantna je bila ravno zato, ker je nastavila ogledalo na način, kot je treba. Torej, v nelagodno se je počutila tako ministrica v interpretaciji, ker je morala dajati zagotovila, ki jih sicer ne bi dajala. In nelagodno seveda so se počutili pa vsi tisti, ki na oddajo niso niti prišli, niti izjav dajali, bili so pa izpostavljeni. In mislim, zdravniki, ki recimo vodijo po 20-30 let dobave recimo v kliničnem centru, ki slovijo po bajnem ali pa po ekscesno nadpovprečnem premoženju, in hkrati ne dajejo izjavo, da mislim, kakšna sporočila za javnost pa to so, ob normalnih plačah. Ja, je pa res, veš, da po novih zakonodajnih mehanizmih, jim je lahko zastavljeno vprašanje, odkot takšno premoženje. Pa jim do zdaj ni bilo. Se pravi, obrnjeno dokazno breme. Mislim, je sicer zelo zapleteno vse skupaj. To gre v pravosodje oziroma organi pregona vprašati albansko mafijo, pa gre vprašati, po domač povedano male ribe, ali pa tiste, ki so družbeno nerelevantni, pa imajo zelo veliko denarja. Tiste grejo vprašati? Ne samo tiste. Toliko boljše za njih. Malo sem spremljal, pa vem, da so odprti postopki
tudi proti morskim psom, ne samo Torej, proti srdelcem. Vzamem nazaj. Vzamem nazaj. Lej. Tako si fajn, veš, tako Ja. je fajn bilo izgovarjati, ampak Ja. če ni res, Dobro. vzamem nazaj. Lej, stavka je zdaj prekinjena. Ne? Jaz popolnoma natančno ne morem trditi, oziroma ne morem trditi, da popolnoma natančno razumem, kaj je bilo izpogajano. Po tem, ko sem malo spraševal okrog, slišim pač prvič za odgovor, da bo zelo veliko odvisno od tega, kako sploh bo podpisano, interpretirano. Drugič, je pa zdaj na potezi vlada, ki je sicer danes kot celota interpelirana, jutri bo pa kot celota morala še enkrat odločati, ali se s tem, kar je podpisano, kar je ministrica za zdravje podpisala, ali se s tem kot celota strinja ali ne. In domnevam, da v tem trenutku v vladnih službah precej temeljito prebirajo, kaj je bilo podpisano, kaj je bilo poštempljan, zaradi tega, da je jutri vedeli sploh, ali to sprejeti. Ja, ali ne. Ker že v trenutku, ko so bila pogajanja med Fidesom in vlado končana, se je oglasil sindikat javnega sektorja, ki je prav tako sredi pogajanj, pa očitno z dosti manjšimi možnostmi, da v teh pogajanjih uspe. Ja, to je v izhodišču narobe, to je dejstvo, da ker to je neka točka diferenciacije, na kateri ti lahko v bistvu samo vnaprej izračunaš, koliko enega družbenega nezadovoljstva se bo spet proizvedlo. Če je en sektor obravnavan tako drug sektor, naprej bodo potem stavke šolnikov, potem policistov spet, potem medicinskih sester, potem ne vem koga, vse birokratov, oziroma pač recimo, z vso upravičenostjo seveda, če ne bo to urejeno na nek sistemski način, ampak tisto, kar si ti v Sobotni pisal, pa tudi že ne enkrat, večkrat, se mi zdi pa res ključno, tle si pionir pravzaprav, namreč to, koliko se pri nas se ropota na veliko o tem, veš, zgornje plače, spodnje plače, ampak razlike med zgornjimi in spodnjimi plačami so relativno majhne. Predvsem so pa količinsko. Dobro, ampak ne, pionir v smislu, ti to govoriš, drugi še ne, ali pa drugi nekako tega ne počnejo z neko stopnjo relevance, ti to temo zdaj odpiraš, kar je pa zelo pomembno. Ti si noter v članku in sicer v tej raziskavi pokazal, da se v Sloveniji v sivi coni neplačilnega sistema obračajo milijarde letno. Dobro, zdaj, tukaj je tako, veš, da po podatkih policije, ki jih je treba tako malo z rezervo jemati, pač s kaznivimi dejanji, je povzročeno pol milijarde plus minus 100-200 milijonov, odvisno od tega, za kakšno leto gre, ampak je povzročeno za pol milijarde škode ali koristi. Dobre, zdaj, in s tem blokade toliko in toliko v redu poslov, tudi. Ja, zdaj, če govorimo čisto o kaznivih dejanjih, so kazniva dejanja, pri katerih nastane samo škoda, koristi pa ni. Če nekdo pride pa ti razbije šipo v kuhinji, če je to poškodovanje tuje stvari, koristi od tega ni. Zdaj tako, tudi podatki o tem, kakšne so koristi pridobljene z dejanji, ki vsebujejo elemente kriminala, te koristi so velike. Te koristi so toliko velike, veš, da nam morda te koristi, te številke lažje pojasnijo kakovost voznega parka v Sloveniji, kot pa primerjava s plačami. Kot pa bi lahko razbrali s plač. Ja, in to je tisto, kar imamo peklensko dober vozni park. Tisto, na kar si upozoril, oziroma na kar opozarjaš, je to, da je neka vzporedna realnost, ki je še zelo dobra zlata rezerva
za sistemsko reševanje problemov, ne? Ker zdaj kažejo, preprosto javnofinančna slika ne dopušča, da se recimo najnižjim slojem, recimo tistim, a veš, ki zaslužijo, za poštenim rednim delom ne zaslužijo zadosti, da ne bi bili uradno reveži. Ja. No, to je nesprejemljivo. Ne? Zdaj, če nekdo, ne vem, lenari ne dela, noče delati, a se izvija, v redu, bo pač revež, ne? Ampak da pa eden s poštenim dnevnim delom v nekem poklicu še vedno pade v kategorijo revščine, to je pa na evropski ravni, na slovenski nesprejemljivo. Ne? In a veš, tudi višanje plač v razredu boljših plač, ne, je po mojem mnenju nerelevantno, če mene vprašaš, glede na to, da jih je tako malo dobrih plač v Sloveniji. Ampak moralno nesprejemljivo, dokler one niso urejene. Ne? Ja. To je ključ, ne? Jaz sem v tej sobotni, ne, bo objavljen še en pogovor, ne, s sociologinjo, ki opozarja to, ne. Veš, mi imamo v Sloveniji, ne, relativno nizko razliko v plačah med moškimi in ženskami, ne. Tudi ko uporabimo take bolj precizna ponderiranja, ta razlika ni tako zelo velika, ne. Celo med nižjimi v Evropi, ne. Ampak, ne, kaj se je zgodilo? Ko je bila postavljena politična zahteva, ne, da je nesprejemljivo, da so ženske plačane slabše kot moški, ne, je prišel ta odgovor. V redu, ne, bomo spustili boljše plače, bomo spustili boljše plače. Ja. Bomo boljše plače. Moške plače. Ne, A to v Sloveniji zdaj govorijo? V Sloveniji, ne. Ko se pojavi problem prevelikih razlik, ne, ko pride na svetlo, ne, ta vidik slovenske družbe, ne, ki poudarja egalitarnost, ne, potem se problem odstopanja od egalitarnosti ne rešuje tako, ne, da bi se nižje plače nekoliko dvignili, ne, ampak se to je ta temeljna nastrojenost, ker nikdar, veš, to pa je problem slovenskih firm, v katerih pač Slovenija dela, na splošno podjetij, delovnih enot, karkoli že hočeš, ne. Ta ideja, da se z ljudmi ne ustvarja okolja, v katerem bi bili skupaj zadovoljni, je neverjetna, ne. Če kaj Skandinavci skrbijo za to, da se dogaja okolje, v katerem nekdo, ki dela, zaupa, tako daleč, da potem dejansko kreativno ustvarja uspeh, ne. Alibično obnašanje, ki ga v Sloveniji zasledujemo, pa je obrambna reakcija proti nekomu, ki te a priorično izkorišča, hoče izkoriščati, zgrajeno je pa prvič na podlagi slabih praks iz preteklosti, verjetno, in drugo, kar je na podlagi negativnih izkušenj iz sedanjosti, ne. In seveda v strah za prihodnost, ne. Ampak tole, ne, da ne pozabim, ne, če se vrnemo na Ihana, ne, pa na tista razmišljanja o direktorjih, ne, pa o teh zdravniških zadevah, ne. En vidik je on v tej negativni psihologiji pa dobro izpostavil, ne. In to je vidik, da mi, rečemo tako, ne, anestezisti, ne, pa že 15 let vemo, da jih je premalo, ne. Torej, kako je mogoče, da jih je premalo po 15 letih, če 15 let že vemo, da jih je premalo? Zelo dobro vprašanje. Ja. Potem pa on odgovori, ne, mi imamo šefe oddelkov, ki so skrbeli za dvoje, za dvojni tip goljufive ali pa moralno, rekel, oporečne potencialne privatizacije, ne. Prva je ta, ne, da so, on pravi, predstojniki ali pa tisti, ki so bili zadolženi za te oddelke ali pa zdravstvene domove ali pa karkoli že, namerno zmanjševali število zaposlenih, delom je pa seveda tudi ZUJF, pa ne vem, kjer je te zadevščine nalagal. Priskočili na pomoč, ja. Ja, se pravi, namerno zmanjševali število zaposlenih, zato da so bili sami bolj potrebni, so si na ta način skozi dežurstva podvajali plače, ne. Ja. Na perverzen način, ne, tako da so bile plače potem, ne vem, ena plača vikenda bila več vredna, kot pa cela mesečna plača sestra, recimo, ne. Ja. To je en vidik, na katerega opozarja. Drugi vidik, na katerega opozarja, je pa to, da jim je godilo ustvarjati to vrstno izredno stanje skozi leta in leta, zato ker so potihem čakali
na razglasitev smrti klinično mrtvega zdravstva, javnega zdravstva in vskočili noter potem kot edini že uveljavljeni se pravi strokovnjaki, ki lahko vzamejo koncesijo in zajadrajo v sfere privatnega, kjer se pa denar dobro lahko obrne. Ne. Skratka, ta dva vidika je pokazal kot problematična in kot možno interpretacijo tega, kar je v ozadju današnjega problema. Ne. No in če je to res, potem je s tem nekaj zelo, zelo narobe. Pri čemer je treba povedati, da preplet javnega pa zasebnega zdravstva samo na sebi ne bi smelo biti problem. Če govorimo o kakovosti, učinkovitosti in podobnih stvarih. Ne. To ne bi smelo biti problem, ampak nikoli pa ne bi smelo biti to motivacija za uničevanje, prvo, kar je statusa javnega zdravstva, drugo, kar je pa za zaleglo korupcije. Kar zdaj je, ne. Očitno je, to je vendar nacionalna, to so novinarji nacionalke pa res dobro pokazali, ne, sej. Torej že samo na teh zloglasnih stentih, ne, da ne govorimo o drugih. Ne. In zdaj centralizacija javnih naročil, vse to, kar vlada obljublja, potem transparentnost v smislu ene računalniške aplikacije, tako kot je bila supervizor. Kaj je s tem supervizorjem? Ne? Ta zadeva naenkrat kar... Ja, mislim, jaz sem pred dnevi šel gledat novo aplikacijo, ki se imenuje Erar, tako nekako. Ja. Ne, moram reči, da me jezi, ne, ker je, kako se reče, uporabniku bistveno manj prijazna. Ja. Ne, če je cilj supervizorja bila preglednost, ne, moraš pri aplikaciji Erar unesti ne vem kaj vse, da prideš do podatkov, ki so bili v supervizorju na voljo v enem samem koraku. Ne. Se pravi, dajmo zaplesti proceduro, ne, zato da bi prišli do nečesa, kar bi moralo biti javno. Ne. Ja. Seveda, ne, pri vprašanju tovrstnih nabav, ne, smo pa od transparentnosti še toliko več svetlobnih let dlje stran. Ne. Ja, in to so zdaj v tej tarči izračunali, da gre v koliko, se pravi, pri stentih je šlo za 700.000 evrov, ne, če se prav spomnim. Samo pri stentih. Sej tukaj je šlo, tukaj ni bila ambicija, veš, izdelati sumarno poročilo, ne, ampak razmerja so se pokazali. Iz katerega bi bilo razvidno, ne, da zgine 100, 200, 400 milijonov. Ne. Te ocene še vedno nimamo. Ne. Ampak ne, na osnovi nekih simptomatičnih točk, ne, se pa da v tem trenutku delati saj aproksimacije. Ne. Ja. Če bi pa v zdravstveni sistem vkorakalo računsko sodišče, ki se mu ne bilo treba ukvarjati z zahtevki po dostopu do informacij javnega značaja, pač pa bi enostavno zaplenili podatke, jih obdelali, primerjali med sabo, ne, bi pa potem lahko na osnovi primerjave različnih nabavnih knjig prišli do precej bolj realnega stanja za državo kot celoto. Ne. Ampak če so že pri aproksimacijah, recimo, kar je Ihan pokazal, lahko rečemo, da je nakazal, ne, možnost za obdelavo ali pa za sistemsko aproksimacijo, bi bilo pa pač v tem, ne, da eno je to, ne, da ti prikažeš tistih, njegova trditev je, da večkrat 48 ur na teden se ne bi smeli delati sploh, ker sicer je znanstveno dokazano, da si utrujen. Ne. Ja. Tako enostavno. Ne. Se pravi, zdaj, če smo mi svet pri tistem zelo glasnem členu, ne, da če bom pa jaz zjutraj delal, pa bom utrujen, pa bom popoldne pol ne bom mogel delati, mi mora pa država za to plačati, tudi zelo glasni člen, ki smo ga obravnavali prejšnji teden, pa predprejšnji teden. Ne. Torej, on pravi, oziroma ta njegova sistemska aproksimacija bi šla pa tako, ne, te ekscesne dežurstva enostavno treba odpraviti na ta način, da se sistematizira delo tudi na 7 dni na teden in se v razliko v tem naporu, ki ga pač ne smemo prekoračiti v seštevku 48 ur, zaposli več mladih zdravnikov, pa boš na koncu koncev večja zaposlenost in manj denarja. Ne. Skratka, ker ne bo to več nadurno delo, ampak bo redno delo. Ne. Ja. Na nek način. Lahko tudi boljše plačano, ampak na vsak način cenejše, kot je ekscesno dežuranje. Ne. Bi jaz rekel, vsaj tak je bil njegov namik. Ne. Nekateri poklici so pač taki, da 24/7 zahtevajo. Ne. A veš, in tudi zdravstvo, da brez dvoma tja sodi. Ne.
Ne, lej, to so, temu se reče profesija, ne, veš, Ja. 24/7, ne, se pravi 24 ur na dan, 7 dni v tednu, to so neke osebne odločitve, pač ko si ves čas to, kar si po poklicu, ne. Ja. Seveda nisi ves čas na delovnem mestu, ampak tako ali drugače premlevaš v glavi. Ne? Ja, sej zdravniški poklic je v tem smislu, se to je pa povedal v kolumni zdaj na Delu, ne, pač v tej internetni kolumni, ne. Ja. Zdravnik, kako se piše, ta trenutek sem pozabil, ampak prejle sem prebral, pa na naši kolumni iz Nove Gorice, drugače je tudi kirurg, ne, ko je povedal pač, mislim, Erik Brecelj je moj eno, pa tudi on, skratka, povedal je to, ne, da gre za poklic, ne, ki zahteva tudi neko svojo temeljno mero, ne samo zdaj Hipokratove prisege, ampak konec koncev neke etične drže, ki gre k človeku, ki se odloči za ta poklic in ne gre samo za denar, ampak hkrati je seveda poziva k temu, da je treba te stvari pa tudi rešiti tako, kot se spodobi, ne, za to, da recimo jaz se popolnoma strinjam z zdravniki, ki pravijo, če jaz hočem res posvetiti svoje življenje zdravju ljudi na učinkovit način, ne smem vprašati, ali bom lahko plačal obrok za ne razkošno, ampak srednje normalno stanovanje, ne. To se pravi, bom lahko plačal ta obrok, ne da bom padel pod prak, ne. In tako. To je resnica, ne. S tem se jaz strinjam, ne. Ampak vendarle pa ne more biti k temu poklicu soditi elitizem, pač v smislu zahteve za to, ker sem jaz tukaj in za to, ker me imate in za to, ker so vaša zdravja odvisna od mene, zahtevam, da se ipso uvrstim v zgornji, srednji sloj ali pa celo v vrhnji sloj, ne, družbe. To pa je napačen pristop, bi jaz rekel, ne. Dobro, nekaj vprašanj sva odprla, Ja. nisva jih pa zaprla. Ja, Kaj se ti vračava ta tema bo zdaj zanimivo, lahko celo koalicija razpade na tem, ne. Ja, Nekaj se nakazuje, da bo. če se kaj takega zgodi, bo pa reagirala hitreje. Tako je.